Najprej lep pozdrav vsem danes zbranim. Če kdo slučajno ne ve, ste se znašli na pogovoru o delih Eduarda Louisa, posredno tudi o delih oziroma delu njegovega vzornika Didiera Ribona, katerih knjige so pred kratkim oziroma v preteklih letih šle pri založbi CF. Z mano so danes prevajalca teh del, Andrej Perit, živjo. Ki je prevedel Louisov prvenec, Opraviti z Eddiejem, in njegovo četrto delo, autobiografski, morda autofikcijski roman, z današnji pogovor zelo pomenljivim naslovom, Spremeniti se metoda. Imamo tukaj še Iztoka Ilca, Iztok živjo. Iztok je prevedel Ribonovo vrnitev v, pardon my French, bom temu rekel, Hans. Za katere prevod je bil leta 2023 celo nominiran za Nodierovo nagrado. Je skromen. Prevedel pa je tudi dve Louisovi krajši deli, Kdo mi je bil očeta, ter Boji in preobrazbe neke ženske. Ki je Louis posvetil svojima staršema. Pa če najprej še neke formalnosti. Andrej je književni prevajalec iz angleščine, francoščine in slovaščine, prevajalec slovenske poezije v angleščino in slovaščino, antologist, literarni posrednik, publicist, mentor in moderator. Študiral je prevajalstvo, obiskoval tudi lektorat slovaškega jezika, dvakratni prejemnik Lirikonovega zlata za revijalne prevode slovenske poezije v angleščino, za prevod romana Sama ljubezen francoske pisateljice Laurence Plazenet je prejel nagrado Radojke Vrančič. Tukaj imamo še en kup nagrad tudi za prevod otroške književnosti, dve zlati hruški, sicer pa od leta 2011 vodi slovaško prevajalnico, JSKD, v okviru katere je uredil 15 revijalnih in se uredil 4 knjižne prevode. Od leta 2016 do 2022 je bil tudi član žirije Mednarodnega festivala Viljenica. Iztok tukaj je prevajalec in prevodoslovec, študiral je francoski jezik in pa japonologijo. Aktivno se ukvarja s književnim prevajanjem iz japonskega in francoskega jezika. Za svoj prvenec šteješ delo Skoraj prosojna modrina, Ryuya Murakamija. Sicer pa se trudi predvsem, kot pravi sam, z zapolnjevanjem belih lis poznavanja japonske književnosti v Sloveniji. To zdaj vsi ponavljajo, to bom spremeniti eni biografiji, Tako, in za prevod Mamine zapuščine japonske pisateljice Minae Mazumura je bil leta 2020 nominiran za Sovretovo nagrado. Že vrsto let je član upravnega odbora, zadnje leta tudi podpredsednik in delegat Društva slovenskih književnih prevajalcev v Evropskem svetu združenj književnih prevajalcev, bil pa je tudi predstavnik književnih prevajalcev v svetu JAK. To sta naša današnja gosta. Pogovor danes povezujem Luka Oprešnik, sicer kot študent delam v knjigarni Azil in sem se dejansko z deli Didiera Ribona in Eduarda Louisa ukvarjal v svoji diplomski nalogi. In ko se je nekako ponudila priložnost, da še naprej govorim in razmišljam o teh delih, sem jo pač seveda pograbil. In ko sem nekako mesece in mesece premleval ta njuna dela in njune ideje, sem razmišljal, kaj je tista točka, ki nekako povezuje to njuno življenjsko pot in njune romane in kaj jo nekako opomenjuje, okoli česar bi se jaz lahko vrtel danes, ko pač razmišljam o njunih življenjih. In ko sem ponovno bral roman Zakaj ne pišem, Dijane Matković, ki sem ga tudi obravnal v diplomski analogi, sem nekako prišel na idejo, ne, da je pa mesto to z veliko začetnico kot neka metafora nekega boljšega življenja, tisto, kar nekako pomenja oziroma povezuje to njeno izkušnjo. In tega sem se potem lotil zelo resno.
Ampak dajmo iti moče na en začetek. Zdaj, Ribon, veliko bolj pa Louis, sta pri nas, pa tudi v tujini, zdaj v sicer neki omejeni sferi, tudi danes nas je pač par, ki smo bolj zainteresirani za te zadeve, obstajata kot nek fenomen v tem trenutku, se mi zdi. Čist konkretno pri nas so Louisove knjige po prvencu 2020 dejansko šle v razponu enega leta, seveda z trudom založbe CF. S tem pa so seveda povezane tudi dogodki, recenzije, intervjuji, pač celo neko življenje, knjige tudi v drugih kulturnih oblikah, kar ustvari pač nek moment. In moče bi me na začetku zanimalo, da skupaj ugotovimo, kak se je pač ta fenomen pri nas razvijal, kako se je začel. Zdaj z Andrejem so se o tem izmenjali nekaj mailov, pa bi mogoče Andrej tebe na začetku prosil, da ti poveš, kdaj si se ti prvič z njima dejansko srečal, kdaj... Ja, vsekakor, ko sem zasledil, nisem tega zasledil pri nas, a ne? Zatega, ker takrat pri nas sploh ni bilo... Mislim, bil je tisti članek v Delu, ne? Ki se je že navezoval na drugo knjigo, ne? Zgodovina nasilja. In takrat pač, ne vem, je bil Louis še dokaj neoprijemljiv avtor, ne? Če pomislite, ta prvenec, bum, ta jezni prvenec, v katerem se je zdelo, da je vse popisal in da je to neka pač autobiografija in bo težko zdaj iz tega še kaj več naredil, če ne bo radikalno spremenil, potem pa ta drugi roman, ki pač obravnava pravzaprav eno samo noč, ne? Je pa potem tudi ena taka tema, ne vem, ki se je mogoče Slovencem zdela, da je pa mogoče za nas oddaljena, kakorkoli, v glavnem, zdelo se mi je, da je pač Louis pri nas v neki slepi ulici in če ga ne bi gledališče, ne, posvojilo, potem ne vem, kaj bi bilo. Ampak jaz osebno sem preko Čehov, ne, pač naletel najprej na njega, ker sem spremljal eno mlado češko pisateljico, ki je tudi prevajalka in ona je do danes prevedla res čisto vse od Louisa, ne. Se pravi 6 romanov, ki pri njih pač na takoj, ne, so stvari sproti izhajale. In je tudi enoten format in enotna založba in vse je enotno, pri nas pa ravno ne. Tako da to so ti koraki iz mojega vidika. Vem pa, da je pač Istok tudi imel neko predzgodbo z Louisem. Ja, to je moje drugo vprašanje, Istok. Kak si ti prišel dansko, znimam stik in kaj je potem bilo dansko z Ribonom, ne? To je pa neka druga zgodba, ki je pa malo drugačna. Ja, ne vem, pač književni prevajalci ves čas smo napreži, kaj se dogaja, ne, pač v teh naših matičnih državah, iz katerih prevajamo. In jaz sem za Louisa izvedel že takrat, ko je pač prišel ven in potem sem jaz to prebral, to on Finirovek Dibelgal in predlagal sem ga Mozetiču, ne, on je rekel, da on to pozna in da ga to ne zanima, ne, da se mu ne zdi dovolj dober, pač on ima neko svojo to vsebinsko špuro, in od katere ne odstopa, kakorkoli. Potem je zadeva zamrla in potem je Beletrina prevzela za tisto fabulo, ali kaj je že bilo, ali bila fabula, ne. No, in potem sem jaz nekako v istem, to se vse zelo usporedno dogaja, ne, potem sem jaz nekako predlagal te dve delci Ameliji oziroma založbi CF, mislim, da to hkrati tudi, in potem je bila zgodba taka, da je agent zahteval, da so se 3 knjige delajo, še ta Šonže Meto, da se spremeniti se metoda. Kar se tiče pa Eribona, pa tako, za Eribon je že kar dolg časa na sceni. Ne pozabimo, da je on začel s svojim profesionalnim pisateljskim delom že v 80-ih. Najprej kot novinar, potem pa kot avtor prve biografije Foucaulta, 2 leti po Foucaultovi smrti, on rekel, da je treba pač tega človeka postaviti v neko pravo luč, ker so ga zelo blatili potem, ko so najdeli neke SM parafernalije v njegovi omari.
In, ampak on je napisal kar veliko stvari, začenjal je pa postajati znan, ko je napisal tisto knjigo, kako je že naslov, no? Razmišljanje o gejevskem vprašanju. No, to je pač precej velika študija. Jaz sem jo začel tudi že brati, zelo zanimivo, ampak to je že špeh. Širši javnosti je pa res postal znan s to vrnitvijo v Rans, ampak niti ne toliko s knjigo, šele pol, ker je Thomas Ostermayer to postal v Nemčiji na oder in nekako tudi francoska javnost dobila občutek, da to pa mogoče nekaj je na tem. Ne? In potem se dejansko skozi teater začela ta fama širiti. Seveda vse gre skozi prevode v angleški jezik. Ne? Zdaj, če je prevedena v angleščino, potem nekako to kar se razraste naokrog. Jaz sem prebral to knjigo, Vrnitev v Rans, v bistvu 10 let po izidu šele. Ne? Šla, tudi do mene pa šla precej pozno. In pa je tudi trajal nekaj časa, da se, ta pregovarjanje potem z založbami traja nekaj časa, dokler pač se ni omehčala založba CF, ne? Da je to knjigo izdala. Ne vem, mislim, da je to to. Kaj pa je bilo pri teh knjigah, Andrej, najprej tebe, kaj te je najbolj nagovorilo pri teh knjigah? Zakaj si se odločil pač to prevesti? Kaj je bilo tudi takšnega? Ja, zanimivo, da nimam tako enoznačnega odgovora, ne? Ker prejšnje nisem omenil 2 leti pred to fabulo, ne, 2020, ko naj bi seveda Eduard tudi prišel, ne, pa je tako nesrečno res potem epidemija, ker je bil, kolikor vem, pač zelo, zelo pri volji priti, ni bil kakšna primadona, ne. In dejansko sem jaz za radio, ne, 2 leti prej to pripravil, se pravi prvi in tretji roman Odlomke, in sem celo kar ambiciozno predlagal, če bi za oddajo Literarni večer, ne? Se pravi najdaljši format, 50-minutno oddajo, predlagaš pa nekega avtorja 25-letnega, ki dejansko pač na radiju niso še slišali takrat za njega. Ne? Ampak so to sprejeli, tako da... In od takrat naprej pač mene to prijelo, ne? Zdaj, kaj me točno prijelo? Mislim, da dobra literatura ima več teh momentov. Mene je absolutno ta socialni moment, ne? Tako da se mi je zazdelo pa seveda tudi podobnosti z lastnim življenjem. Sej, veliko stvari je tudi zelo arhetipskih, ne? Vsak bi našel neko linijo, tudi kar smo omenjali ta... kaj bi rekli, diskrepanca med vasjo in mestom, ne, ali pa malim mestom in večjim mestom, je pravzaprav tudi pač tisoče let že stara. Ne. In to se mi zdi, da vsak ima, tudi če recimo se rodi v mestu, pa čuti to napetost. Ne. Tako da to z moje strani. Prej si še omenjal jezik. To mi je bilo zelo zanimivo. Si govoril o tem, da ni velike razlike. Se pravi, v francoščini, povej ti, bo ja, še... to je pa mogoče bilo razočaranje na začetku, ne, kar se jezika tiče, ker je bilo vse nekako tako preveč preprosto. Oziroma, tako nedodelano, ali kaj, ne vem, nisem se znal čisto odločiti, ne, kaj bi temu rekel. Ampak po drugi strani te pa tako močno prime, ne, da pa ne moreš reči, moč pa ta jezik ima, vse v čem drugem je pa pisal kot v jeziku, ne. Očitno me je potem jezik na nek način zintrigiral, po drugi strani pa seveda neko obzorje pričakovanj ni bilo tisto, ne, ki bi se skladalo, ne. Ker pač, ko rečemo francoska književnost, vse eno, pač vsaj jaz pomislim, ne, na tiste sentence, oziroma ne boljše rečeno, pač, kako bi rekel, dolge periode, ne, oziroma razno razne odvisnike, oziroma priredja, podredja in tako mora biti zelo nasičeno, ne.
tukaj pa tega ni bilo in je res skor kot ena pomankljiva pismenost. Zdaj sem mogoče že šel predaleč, ampak kot da se mi zdi, da mislim, se to bi pa tudi jaz lahko napisal, kar je pa potem se izkazal, ko pa sem začel to prevajati. Je pa bilo čist enak izziv, kot če bi prevajal Prousta. Ampak čist resno mislim, ne? Ker stvar mora stati, delovati. Isto, za tebe, dejansko isto vprašanje, ne? Kaj je tebe pri njunih delih nagovorilo? Je bil to vseeno tudi takoj mogoče jezik? Kakšen je pa Eribonov jezik v razmerju do Lujevega? Tudi žanersko sta si zelo različna, ne? No, skratka, pač jaz malo drugače pristopam do knjig, ki jih prevajam. Ne? Zdaj, mene nagovarja tista knjiga, za katero nekak presodim, da bo imela neko bralstvo. Ne? Mene je predvsem to važno, da delam knjige, ki bodo prišle med ljudi, ne knjige, ki bodo nekje ostale v predalu, ne prodane, ne prebrane, kakorkoli. Gre tukaj zmeri za neko tehtanje med tem, kar tebe zanima, pa med tem, kar si predstavljaš, da bo zanimalo tudi druge. Skratka, kar se tiče Eribonovega jezika, je pač ravno nasprotje od Lujevega. Ne? Tam je res, zadeva je zelo preobložena, no, okay, to se je preobložena, no. ampak jaz mislim, da gre tukaj tudi za neko nadidentifikacijo z jezikom, če mene prašaš. Kaj ti ni nobene potrebe, da človek tako komplicira, kot komplicira, zadeve se daje pojeti drugače. Zdaj, kaj pa rekel Andrej o težavnosti prevajanja Luija? Jaz mislim, da to izvira predvsem iz tega, da je rahlo nedodelano. Ne? Zadeva je napisana v eni sapi, v nekem šubu in to se vidi. Ne? Očitno nima nekega zicledra, da bi pretirano bral za sabo in se popravljal, za razliko od, na primer, če primerjam s Constance Debray, ki sem ravno kar tudi prevedel in izdal, ki pa zase pravi, da res zelo veliko napora uloži v svoje pisanje, čeprav na koncu deluje zelo preprosto. In tukaj je to je res za prevajalce kar mučno, da moraš prevajati nekaj, kar mogoče ni doživelo neke uredniške pozornosti, take, kot bi jo knjiga terjala. Zdaj, če gremo pa nazaj, ne bomo šli nazaj, mislim, da sem odgovoril na vprašanje. Ja. Prav, hvala, bomo zdaj za to. Če gremo zdaj moče malo bolj vsebinsko, Luiva, spremeniti se metoda, dejansko popisuje svoje življenje skozi serijo nekih dokaj radikalnih sprememb v svojem obnašanju, pa tudi v videzu, v govoru, kar izvira pač iz neke potrebe potem, da se oddali od svojega izvornega okolja. Če začnemo pri njegovem prvencu, ko si prvič bral, ko si prevajal, Andrej, kaj si ti identificiral kot nek osnovni vzrok, vzgib za to, da želi dejansko pobegniti iz tega okolja? Ja, zdi se mi, da ta nujnost, ne, pobega. Ne. Zdaj, ko gledamo zdaj iz današnjega vidika, ne, še posebej glede na naslov, ne, spremeniti se, ne, kljub temu, da zdaj govoriva o prvem delu, ampak treba je nekaj reči, v bistvu ne smemo pozabiti, ne, da v prvencu je en cel segment pač besedila, govori o tem, kako si je krčevito prizadeval, da ne bi izstopal, da bi se zlil z okoljem, da bi sprejel te norme, te matrice in tako dalje. In kaj vse je naredil, to je mogoče celo ena bolj pretresljivih stvari, ne, tega romana. Dejansko in prvi poskus, drugi poskus, ne, tudi ko poglavja naslovi. Tako da vse to, česar se dejansko dotakne, ne, ko obravnava te poskuse, se pravi ta porajajoča se, ne, istospolna identiteta, težko rečemo gejevska, ne, ker je takrat ni imel stika glih z gejevsko kulturo. Ne. Kljub temu, da pač To gotovo, ne, ampak dolg pa ni
je tudi mogoče on prevzel pač diskurs okolice, da je to mogoče faza, da je to mogoče nekaj, kar boš premagal, oziroma ko boš spoznal pravo žensko in tako dalje. Ne? Tudi to je probal. Ja, tudi to je probal. Ne? In je, ja, o tem, to je posebna zgodba lahko že, ker imamo tukaj pa pol tudi pri spremembi pomembno vlogo žensk. In to res neverjetno, ne, koliko žensk je njemu ta pravih stopilo na pot. Ne. Veliko več kot moških, čeprav je pač tedi ribon, ne, tako kot ena taka gora. Ja, tako da zdi se mi, da mislim, najkrajši odgovor na to tvoje vprašanje bi pravzaprav bil to nasilje večine, ta mačistična matrica, razredno nasilje, a ne? Ok, hvala. Zdaj, jaz, ko sem primerjal to z ribonovo vrnitvijo, sem videl sicer neko razliko. Ne? Pri Louisu je zelo očitna ta, prav to nasilje vseh drugih, ta mačizem. To je tisto, kar dansko prevejo cel prvenec. Ne? Se mi zdi, kljub temu, da on se mi zdi, da naknadno vpisuje neke druge, bolj sociološke, mogoče bolj razredne razlike, ampak v osnovi pa je mogoče res homofobija in to neko nasilje in nepripadanje, ki ga pelje naprej. Ribonov vrnitev, kot si že prej rekel, Istok, pa ni zares njegov prvenec, ne, za razliko od opraviti z Edijem, ampak je pa neko ponovno rojstvo Ribona kot otroka delovskih staršev. Kot si omenjal, pač to je dejansko prvič, ko se on tudi v svojem teoretskem pisanju loti tega problema. In kako se ti v tem oziru zdi potem Ribonov prvenec v narekovajih drugačen od Louisovega oziroma od te Louisove izkušnje? Kaj je bil dejansko ta Ribonov glavni povod? A se je razlikoval od Louisovega? Zdaj, Ribon je sociolog, ne? Je novinar in on je v bistvu skušal ne zdaj skozi to neko doživljajsko literaturo, ampak on je dejansko skušal analizirati razred, iz katerega je izviral in je to nekako primerjal pol s tem, ta razredni sram je pol primerjal s tem gajevskim sramom. Predvsem je on v bistvu, kaj on dela v vrnitvi v Rans, opisuje svojo familijo, svoj razred in potem opisuje, zakaj je ta razred začel voliti desnico in skrajno desnico. Predvsem je to bistvo te knjige in to, kar je pa najbrž vezano bolj na francosko okolje, je pa res to skrivanje svojega delskega pokolenja pred niti ne francosko, ampak pariško intelektualno elito. Ne? Zdaj, kaj je bilo pa pri Louisu? Louis je bil pa fasciniran nad Ribonom in je pač enostavno skušal svojo zgodbo tudi popisati, ne, konc konca sta tudi iz iste regije doma. Ne. Ampak Louis tukaj ni pretirano analitičen, šele zdaj postaja, zdaj se šele malo trudi, ne, zadeve zanalizirati. Zdaj, ko bereš te njegove zadnje knjige, ne, samo pač ta to srečo oziroma privilegije ali pa kakorkoli, da sem dobil zdaj v roke Monique Sevad pa Le Fondrement. Skratka, Ribon je bolj analitičen, bolj resen, na nek način ni tak drama queen, no. Dejansko poskuša z neko treznostjo, z neko analitičnostjo raziskati, analizirati, kaj je ta delovski razred, kaj se z njim dogaja in konc koncev tudi razmerja v svoji družini. Zdaj, Louis pa pač iz nekega afekta to počne, no to je bistvena razlika. No. Mislim, ker, ja, Louis je res, ja, pa smo bili revni, pa se so bili res revni, mislim, sej, Louis je res izvira iz res
ko bereš te knjige, zelo natančno vidiš, da so oni res v hudi revščini živeli, veliko hujši. V bistvu, Iribon sploh ni živel v revščini. Ne? On je pa živel v neki delovski familiji, ki se je potem s časoma nekak se je ta standard krepil, ne? Konc konca so imeli televizijo v 60-ih, ne? Pa tudi na potovanje so hodili pa avto, medtem ko je pa res brez gretja, ne vem, tam zaspadajoča hiša, brez hrane, so tam neki napol prosjačili tam neko žlahto, da se jim malo denarja posodili pa tako. Ne. Tako da to je ta bistvena razlika. In to je tudi recimo zanimivo, to dvoje brat skupine, ker Iribon opisuje drugo dobo, pred 50 leti, ko je delovski razred živel bolje kot danes, ne? To je ta zanimiva razlika tudi. To se malo pozablja včasih, ne? Kaj je med njima, kaj je ta razlika med njima. Ne? Kaj pa potem, ko sta se dansko nekako odločila osvoboditi tega okolja, kaj je bila Iribonova rešilna bilka? Kje se je on našel? Kaj je tisto, kar ga je pograbilo, kaj mu je omogočilo ta pobeg? Zdaj, malo sem pozabil natančno, kaj je bil ta trenutek. No. Skratka, ta srednja šola, da se je on odločil, da ne bo šel s 14. delati to tovarno, ampak da bo šel naprej v srednjo šolo in je začel se pač ukvarjati s tem, kar se pa srednješolci ukvarjajo. To je bilo tudi 60-ta leta, ko je bilo ogromno teh nekih levičarskih gibanj, skozi katera je pač on spoznaval, kaj se v svetu dogaja. Zelo pomembno in to se pač, to je treba povedati in tudi za Louisa. Je bilo pa pač, so bili pa, dajmo kar povedati, naravnost pač razni štrikplaci in gay bari in to, ne. In on je tam pač na teh krajih osvajanja, ne, te Ljudo Drag, ne. Te Ljudo Drag so pač kraj, kjer se razredi mešajo, ne. Pač gejevske skupnosti so pač kraj, kjer se razredi mešajo in tam je on spoznaval druge sloje moških, seveda, ne, ki so mu pač dajali vpogled v umetnost, v kulturo, v to, kar je on hotel nekako postati, ne biti, ne vem, pač ne vem, nekako osebnostno rast skozi to doživeti, ne. Čakaj, kaj si me že vprašal? Kaj je bil ta moment, ne? Izobrazba je bila rešilna bilka, ne? Izobrazba, ne? Čeprav tudi tukaj on zelo jasno pove, da v tej izobrazbi pač ta faks, na katerega je on hodil, se potem izkazal, da ni dovolj, ne? Da pač v Franciji zelo jasna razlika, da če ti hočeš nekaj poznati, pošiti v Pariz. Ne? Nikamor drugama, samo v Pariz. In to mu še lepo jasno ratel, ker nikakor na noben način ni mogel doktorirati. Ne? Pa je gotovo, ja, da če ti hočeš doktorirati in narediti nekaj iz sebe, moraš pač skozi točno določene programe in točno določene šole, da prideš do nekega položaja. Ampak tudi tista izobrazba mu je nekaj dala. Se na koncu priznal, da če bi pa on naredil un faks v Amjanu, ali kje že, ja, Amjanu, ja, bi pač bil nek, sen bi bil nek profesor v srednji šoli, ne bi bil zdaj delavec v tovarni, ne. Samo on je hotel več. On je skozi hotel več, ne. Pri Louisu pa isto, ne. Mislim, tudi je bila pač ta srednja šola, v kateri se on opisoval ta, to je bila neka gimnazija, neka umetniška gimnazija, kakšna gimnazija že, v kateri se je on priključil tej gledališki skupini in tam je predspoznal svoje sošolce, ki so bili večinoma iz družin, ki so bili tudi nekako povezani s kulturo. In takrat je pa on spoznal to, kaj še obstaja na tem svetu, dokler ga ni neka kolegica, profesorica odpeljala na predavanje, na Iribonovo predavanje. Ne. In tam je pač, tam je bil to. Ne, v bistvu je to Iribonovo predavanje je njemu odprlo nadaljno obzorje, no. Ja, če se pač malo kičasto izrazim. Ne. Andrej, tukaj bi se strinjal, da seveda tudi za Louisa velja, da je izobraževanje bila tista njegova karta ven, ampak kako se pa je dansko v osnovi njegov
odnos do izobraževanja razlikoval mogoče od Ribonovega? Ja. Misliš do danes ali na neki, na neki prejšnji, v neki prejšnji fazi njegovega razvoja? Ja, mislim, vse skozi, ne? O tem so prej govorile, recimo, ja, ta Ribonov, kako je Ribon dansko pograbil to gimnazijo, koliko se je potem našel v tem, med tem, ko potem Louis je rabil nekaj dalj časa za to. In tudi moče malo več nekega prigovarjanja, kljub vse neke pomoči. Ja, zdaj razmišljam pač o tem, kako je on zmeraj pač to imel za stopničko, za katero se je potem, ko je dosegel, izkazalo, da je bila hkrati že tudi preživeta kategorija. Ne? In to je tako bridko pri njem, ne? Posebej pri nekoli normal. Ne? Praktično en mesec je bil šele hodil na ta faks, pa mu je bilo vse skupaj čist brez veze. Ne? Ampak dejansko je pač tisto vmes, ne? On je, ko je prišel v Amiens, ne? Da je bilo pa dosti bolj formativno za njega, da je pač bil v tej Elenini družini, ne? Pri njih doma in da je se učil, kako jesti in kaj jesti in kakšno glasbo poslušati. To je bilo bistveno večja šola za njega, ne? Kot da je pač hodil tisto gimnazijo, dobro, pač gojil je gledališče, to je res pri njem zelo pomembno. Ne? Če ne bi pri 12 letih je napisal že pravzaprav svoje kratko, ne vem, te eno dejankice, ne, je napisal in je tudi že igral noter, ne. Se pravi, to gledališče, ampak ne kot umetnost, ne. To je verjetno pri njem tako značilno. Kaj vezano tudi na njegov jezik, ampak to, da si lahko, ne, karkoli, da je to neomejeno območje svobode, ne. To, ko je on enkrat začutil, to do tega je seveda lojalen vse do danes, ne? Ker dejansko gledališče pri njem ne popušča. Ne? Tako da je v bistvu na nek način tudi igralec. Ne? Ampak ko je igralec, je najbolj on, ne? Ker igra sebe. Ne? In je to noro. Ne? To je res redka situacija. Ne? Zdaj ne vem, če si to mislil, ampak o tem se res da zelo veliko govorite. Ne? No, in ravno, ko je igralec, je nikoli se mu ne gre mogoče za stvar samo, se zdi. Ne? Vedno se mu gre za to, da igra to neko vlogo. Ne? Mogoče najprej vlogo nekoga, ki želi ustvarjati v teatru, potem vlogo nekoga, ki bo doštudiral sociologijo, filozofijo, intelektualca, potem vlogo pisatelja in jo odigra. Ne? In se mi zdi zelo dolgo rabi, da potem tudi ponotranji te neke stvari, ki se jih tudi nauči, mislim, glede na to, kar študira, da dejansko potem tudi ponotranje, tudi potem, ko je seznanjen z Ribonovo vrnitvijo, ne, to traja nekaj časa pri njem. Ja, mislim, da je tukaj odgovor ena beseda in to je telo. Ne? Mislim, ti lahko se na površini, lahko marskej, ne, posebej, ko si pod močjo ega, ne, pri teh zgodnih letih, potem nekaj narediš, kot smo prej rekli, iz jeze, iz maščevanja, iz nekih takih, take bližnice, ne, so to. Enako je, mislim, da tu bližnica je izobrazba, ne, pri njem bila in kdor je prebral to knjigo, ve, da je zadnjih par strani strašno bridkih, ko se vpraša, ne bom zdaj preveč povedal, ne, ampak vpraša se, ne, mislim, a je bilo to tega vredno, to, da se je gnal in dobesedno res zmeraj telo postavilo pod preizkušnjo. To, kar je on delal na faksu, ne, pravzaprav ni poznal, še spanja ni poznal, niti prehranjevanja normalnega, ampak samo knjižnica, predavalnica, sta bili edini dve postaji, ne,
njegovem življenju, ker se mu je zdelo, da vse, kar bo manj kot to, ne, ta nadkompenzacija, bo pravzaprav premalo, ga bo verjetno pahnilo nazaj. In preko tega vidimo, kakšna groza je to morala biti za mladega dečka v njegovem kraju, ne, rodnem, da mu je bila najhujša misel, da bi ga vrglo nazaj. Ne? In je za tega potem delal vse mogoče. Dobro, pač posebno poglavje je zdaj tukaj telesna transformacija. Ne? Ampak to se prepustim, kar boš vprašal. To bomo kar spustili, čeprav je velik del tega, ne? Dejansko on je hotel z vsemi načini nekako strezati družbi, v katero se je hotel prebijati. In prav te njune spremembe so starši in nasploh pač to njeno izvorno okolje dojemali za izdajstvo. Tudi sama sta dejansko vedela, da se želita otresti te kulture in mogoče tukaj naletela neko kognitivno disonanco tega, da po eni strani zavračata, po drugi strani pa skozi svoje intelektualno pa tudi politično delo se zavzema ta zarevni delovski sloj. Ne? In kaj misliš, Andrej, kako sta pri sebi potem dosegla to neko spravo? Ja, jaz ti povem, Louis je še do danes ni dosegel, kar se mene tiče. Ne? Dejansko to je strašno pereče. Ne? Ti se tam, ne vem, vlačiš po univerzah, pa predavaš, pa si zvezda svetovna, po drugi strani pa pač veš, kako je tvojemu očetu, ki je tvoja mama, oziroma mogoče niti ne veš, kje je mama, ne, ker ona je tudi doživela kar nekaj, ne, v zadnjem desetletju. Ne? Tako neka nadaljevanka, ki jo spremljamo. Ne? Ja, tako, in ko že mislimo, da no, zdaj pa je, ne vem, zrasla, pa mislim, je potem že padla, ne, ko je zadnjo stran napisal. Tako da na nek način kar malo z nelagodjem, ne, pričakujem razvoj, prav osebni razvoj, ne toliko literarni, ne, od Edwarda Louisa. Ne. Mislim, da ga še čaka do 40-ga leta še kar nekaj preizkušnja. Ne. Mislim, vsej ni zaston reči, da tudi Ribon ni rabo svoj čas. Ne? Dansko zelo pozno se je nekako loto tega, to smo že omenili, ampak pomamo pa še tukaj dve Louis videli, ki si jo prevajal istok. Kako se pa je res njegova mati potem spreminjala? Ne? Dansko sta starša obenem tudi doživljala neke spremembe, skupaj z njim, pozneje, ne vede, vede. Ne vem, zdaj, sem rekel, da sem zdaj prejšnji teden prebral njegovi zadnji dve deli in včasih človek dobi vtis, kakor da on preživlja res neki ta posttraumatski stresni sindrom stresa, ko se že reče, zato ker nikoli ne pove vsega naenkrat. Če le pol, ker se nekaj zgodi, dodaje nove drobce, pa on v bistvu očitno je res potlačil ali pa pozabil ene zadeve. Ker se recimo sploh v tej zadnji knjigi, ki govori o bratu, ki je pač umrl zaradi alkoholizma pri 38-ih, ta, mislim, da naslov kar kolaps, no, l'effondrement, ki mislim, da je zadeva medicinsko, je treba interpretirati. V bistvu, kaj on se pogovarjal, ne vem, z njegovimi bivšimi puncami, pa z mamo, v bistvu pol ugotavljal ene zadeve, ki jih je čist pozabil, ne. Naprimer, da je bila revščina še veliko hujša, kako je on takrat doživljal, da je oče sistematično vse ponižval, ne. In ja, kje smo že bili, skratka, malo me zanese, pri mami, pri mami. Ja, ta mama je tudi veliko hudega dala skos in dejansko ta knjiga Monique Sevad, Monique pobegne in na koncu zelo ganljiva, ker se konča ravno spet z eno predstavo v Nemčiji po tej knjigi, ker je ona na koncu glavna zvezda, ker jo pač povabijo na premiero in pač cela dvorana, 1500 ljudi vstane in je ploska in je pač res je ganljivo. Ne? Je pač, glej, ona je tudi
Dejansko je bila ona tudi žrtev tega svojega okolja, pa tudi tega očitno moža, tega očeta, za katerega se je skazala, da je bil veliko hujši, kot se v tej knjigi kaže. Ampak kaj se bo s to mamo zgodilo, bomo videli. Zdaj se je priselila nazaj na podeželje v svojo hišo in pač oni plačuje najemnino. No, to so pač zadnje novice o tej mami. Jaz si želim vse dobro, no. Ima še veliko življenja pred sabo, ker niti ni tako stara, ne, če malo zračunamo letnice. Mislim, da je nekaj čez 50, ne 55 jih mora imeti, ne 56, nekaj tacga. Ja, ta mama je kar zanimiva, no, tako da v resnici bi bilo fajn, če bi recimo ona napisala knjigo, kako je ona videla to svojo familijo, pa kako je ona videla Louisa, ne, ker imamo mi zdaj zelo enostranski pogled na to familijo, v bistvu samo iz njega, ker je konc konca on se s to izobrazbo in s to svojo medijsko pojavnostjo se je nekako prigrabil ta privilegij, da lahko o tem govori. Zdaj, če bi pa, ok, mama tudi nima teh ambicij, da bi zdaj, ne vem, pisala neke memoare, ampak recimo, če bi se najdel nekdo, da bi njeno plat pokazal, bi bilo tudi zelo, zelo zanimivo. Ne? Je pa res ta zanimiva ves med gejevskimi sinovi in materami. Ne? In isto je recimo, isto naveza sta imela Ribon pa njegova mama. Ne? Bi se skosta bila skregana cel življenje, pač nista se prenašala eden in drugega, ampak na koncu je bila pač res, on je bil tisti, s katerim je imela mama največ stikov. Ne? On je bil tisti, ki mu je zaupala, da se je, ne vem, pri 80-ih na novo zaljubila in 80-ih na novo zatrapala na smrt v enega soseda in je pač iskala pri njemu tolažbe in potrditve pa to. Ne? Skratka, mogoče bo nadaljevanje o mami še prišla, ne? Bomo še videli. Okay, zdaj je pobegnila, mogoče bo pa, ne vem, vrnila udarec enkrat v prihodnosti, bomo videli, ne? Tukaj pa je potem še njegova druga, ta kratka knjižica, Kdo mi je bil očeta, ki si jo prav tako prevajal, ki se pa berem bolj kot neka sprava z očetom, pa berem kot politični manifest ali pa mogoče antimanifest, v smislu, kaj ne počet, kaj ste mi storili, kaj je bilo slabo. In potem razmišljam, kje je zelo tak neoseben pristop, se mi zdi, do te sprave z očetom, ki je mogoče pri Eribonu za razliko sicer posmrtno, ne, ampak dosti bolj oseben, se mi zdi. Ja, on se en malo poskuša neke drobce obuditi svojega otroštva, pa nekako analizirati svoj odnos z očetom, pa nekako na koncu gotovi, da je kljub vsem razmeram njega oče mi vse narod. Če se spomnimo na tist prizor, kjer on dobi za novo leto, mislim, da bo za novo leto pač ta nek box set, ta Titanika, ne, neka zbirateljska izdaja, čeprav je bila bojda ful draga, ne. Govorimo o DVD-ju, o filmu Titanik, ne? Iz leta 96, se mi zdi. No, in on na konc potem poskuša skozi očetove te delovne poškodbe analizirati, kako je dejansko država vplivala na njegovo telo, dobesedno. Ne? Tukaj bi lahko jaz pač malo uperil kritično ost, ne, da bi bil lahko malo bolj analitičen, pa malo več povedal o tem, kar je v resnici zelo telegrafski. Pač ta vlada je sprejela ta ukrep, ki je vplival tako, ta vlada je sprejela ta ukrep in je vplival tako. Sej smo dojeli, ne, se to je vse res, ne, ampak mogoče bi tukaj lahko se malo razpisal, mogoče vzel kakšne pol leta več za pisanje, ne, da bi imel malo bolj natančno napisano knjigo, ampak gre hkrati za neko spravno dejanje, ker je oče umrl razmeroma mlad, ne, ne vem zdaj, koliko je bil star, mislim, da še niti ni bil 50, mojih let, no, praktično. In hkrati pa, zakaj, mislim, kaj so bili ti ukrepi, zaradi katerih je
se njegove stanje tako slabšalo, da, da pač na koncu telo ni več zdržalo. Vse izmerje gre za neko spravno dejanje, sej tudi Tribon piše zaradi nekega spravnega dejanja in ta, ta zadnja knjiga o mami, ki je pač pred izidom, ne, pač življenje, življenje, staranje in smrt navadne delovke, tako smo dali naslov, oziroma tako je pač Amelija predlagala, da ne tako bo. Se mi zdi, da je ok, ker ta La femme du peuple je res zelo težko prevesti. Zmeraj gre za neko spravno dejanje. Ne vem, očitno ti ljudje, ki nekam grejo, ki nekam pobegnejo, ne, morajo pol dopraviti to spravno dejanje, da se ne vem, ali da se, ne vem, da, zato, da se boljš počutijo, zato, da samega sebe razložijo. Skratka, oba dva se trudita nekako spraviti s svojimi družinami, čeprav se mi zdi, da je Ribon tukaj malo bolj neizprosen. No? Da je pač Ribon vse en tukaj se nekako spravi samo svojo mamo, medtem ko do svojih treh bratov nima najboljšega mnenja, tudi po teh letih ne rekel, da ne, da to pa, ja, pač nikoli ne bomo prišli skupaj. Ne? Če mogoče zdaj iz tega pridemo na njun medij, ki je v osnovi literatura, ali pa vse njun skupni medij je literatura, potem tudi gledališče. Andrej, kaj misliš, je smiselno, da je literatura njun medij? To ni tradicionalno medij njunega izvornega okolja. Je smiselno, da skozi njega nagovarja ta to problematiko, koga dejansko pač nagovarjata in ali je tem ljudem dejansko mar? Ja, zdaj, če res vzamemo samo ta segment, ne, pač recimo aktivističen, ne, če tako rečemo, potem je mogoče res precej ljudi zgreši, ne, ali pa polovico. Samo to ni vse, ne, pri tej literaturi. Tu je treba kar res reči, da po zaslugi Louisa je pač postala literatura en tak zelo živ način, ne, in celo ažurn v njegovem primeru, komuniciranja, ne vem, z javnostjo. Vse ima, ne, isto, ki nakazal skoraj malo elemente resničnostnega šova, ne, imamo pa to, ne, da imamo tako močen pogled, kot da gledamo noter, ne, v njihovo življenje, ampak to je pravzaprav, kar se mene tiče, duh in možnosti časa, ne, spoj z literaturo in mislim, da više relevantnosti literatura sploh ne more imeti, a ne, kot je trenutno zdaj to, ne. Čez 5 let bo pa nekaj drugega in verjamem, da tudi Louis, ne, kolikor se mu lahko res čudimo, zmera je eno stopničko više po tem stopu v literarnem smislu. Ne. Tudi stala rumeno obrobljena knjiga, ne, priča o tem, da pač je tudi literarno dovršena postala, ne, za razliko od prejšnjih, ker je mogoče ta torzičnost ni zmeraj samo slaba, ampak tukaj, mislim, ta kompozicija in ta dramaturgija in konc koncev tudi, ne vem, marsikakšne stilistične zadeve, pač mislim, da vse štima v tej knjigi. Ne? Raz mogoče tu in tam kaj ponovi, mogoče kako sintagmo in to, česar mogoče urednik ni hotel ali pa ni detektiral, ne, ne vem. Ampak mene to potem ni tako zelo motilo. Ne. Če bi bilo to tanjše delo, pa če bi bilo ponavljeno, potem bi me seveda zmotilo. Ne. Mislim, nekaj treba vedeti, da pač Louis se preživlja s tem, da piše, ne, in da s tem, da predava, in tako da on more producirati, že za golo preživetje. Ne. Zdaj, oba dva sta pa izhajala v bistvu iz literature, ona, da sta se s tem blazno identificirala, s knjigami in z branjem in zlasti s filozofijo. Mislim, lahko bi se izbrala kakšen drug medij, konc koncev, ampak ne, ona, da sta se res z literaturo sta se formirala, ne skozi film, ne skozi teater, da bi ne imela aspiracije, da bi Louis postati nek, ne vem, napreden režiser ali pa karkoli. Prav ta literatura, to je bila za njejo, ja, treba je brati knjige, treba je pisati knjige, ne, to je bil ta poriv, ta glavni prnima, ne.
Zdaj, ta materialni vidik, ne, če se vsem sklicujem na njega. Mislim, on si tu reče, lej, sej zdaj imaš stanovanje, imaš v Parizu, kakršno hočeš, pršo si do denarja, pomagaš lahko celi žlahti, če hočeš, lahko tudi ne. Ne. Tako da, mislim, jaz nisem dobil občutka, da bi on moral tako pogosto pisati knjige za to, da bi se preživel. Ne. Ampak mislim, da je ta beseda, mislim pri Louisu že od nekdaj beseda ihta. On je tako ihtav, ne, človek in ga to vleče naprej. Jaz mislim, da sam takrat v resnici živi, ne, ko piše, tudi če potem v stran vrže zadeve. Ne, to se zelo dobro vidi, ko v tej knjigi Spremeniti se, ko komu ne ratava pisati, pa si je zastavil, da bi pisal. Ne? Takrat se mu zdi pa čisto vse brez veze. Ne? In takrat meni je to ganljiv moment. Ne? Kaj lahko naredi potem literatura? In kako je bil pripravljen ustrajati v tem? Ko bi imaš si kdo rekel, lej, daj priznaj si, ne gre ti pisanje. Ne? Recimo, on je zadnje dve knjigi pisal hkrati. Ne? On je že začel pisati, bil je pač na neki rezidenci v Atenah, pač vsi živijo v Atenah, Ribon živi v Atenah, on živi v Atenah, skratka, pač kupene intelektualne elite živi v Atenah. Očitno jim vreme paše. Skratka, on je pisal to knjigo o bratu, ki se je lotil res natančno, pač z neko resnostjo in takrat dobi pač message od svoje mame, češ, da ta njen moški, da je nasilen do nje, ampak da bo mogla pobegati, ker se boji, da bo nasilen postal do nje, ker je pač pogosto pil in jo žalil in se drl in skratka in lomil stvari. No, in je Paul v bistvu hkrati on pisal in to knjigo o bratu in to knjigo o novo, drugo knjigo o mami, no, pač mati pobegne, Monique se va, da se prav Monique pobegne in je prav vidiš, kako da je ta knjiga o mami nastala res zelo na hiter. Tista knjiga o bratu pa z nekim res poglobljenim premislenkom. To se zelo vidi, kaj sem to res prebal eno za drugim takoj. Ne? Mislim, to je, ampak, tako da ja, očitno, ko on začuti, da more nekaj napisati, more napisati takoj. Ne? Ja. Ampak potem v tem oziru so se prej z Andrejem, pred smo začeli, pogovarjala o tem, da je pa na nek način in mogoče v ta namen celo primernejši ta Louisov hiter, neobdelan jezik, a mogoče bolj odraža to njegovo izvorno okolje, to, da se pa ni toliko prilagodil temu obloženemu teoretskemu pisanju, ki ga posvoji Ribon. Jaz ne bi šel tako delač, no. Da bi zdaj, da je njegov izvorni jezik posledica izvorne familije, se konc konca tudi Ribonova familija ni bila zdaj izobražena in se tudi govorili robato in v narečju. Jaz mislim, da je to tudi stvar neke generacije, kako piše. In pač dobe, kako konzumiramo literaturo in kako pišemo. Jaz mislim, da je predvsem to. No? Ja. In bi se strinjal na nek način, zato ker, če malo pogledam po dvorani, vidim en kup zelo mladih ljudi, ki očitno imajo neko zanimanje, pa jih mogoče to Louisovo pisanje ni toliko zmotilo, mogoče res to pač nekaj, kar nam danes sede, kar ima boljši efekt in kar je pa danes še bolj popularno, pa gre v tem istem oziru naprej, pa je to avtobiografsko pisanje. Tega je zdaj veliko. Sam si prej rekel, da si prevajal Constance Debray. In kakšna je zdaj ta povezava, ne, med to njuno namero, moče to neko politično akcijo, obenem tudi neko samoterapijo skozi pisanje in pa to avtobiografsko so njuno pisanja. Kaj je mogoče danes ta dodana vrednost tega, da je nekaj biografsko, tega, da bralec, ko poseže po knjigi, literarni svet v knjigi dojema kot izomorfen realizm pač naši resničnosti. Kakšna je, kaj je tu, kar nas danes toliko bolj nagovarja? V
Na to zelo težko, kar rečem, karkoli. Ker v bistvu, tako kot je rekel Iztok, pač nekak si otrok svojega časa, ne? Svoje dobe, ali je to zdaj Instagram, ali je zdaj to Twitter bil, ali karkoli, in Facebook. Tako da tega se gotovo ne vzameš. Meni je bilo pa vseeno fascinantno, tega nismo omenili, ne? Pač, da je Louis vendarle v življenju izdal eno monografijo, ne? O Pierreju Bourdieu, ne? In tam pokazal, oziroma pač več kot to, ne? Da teorijo obvlada in seveda že v prvencu je zelo apliciral. Mene je pa skozi prevodno analizo presenetilo, da tako rekoč ni nobenega termina noter ali pa nekega posebnega citata, celo take bolj pop citate, če govorimo iz kulture, ne, zbira. Tako da, recimo, Louis sploh noče kazati teh mišic, ki jih on sicer ima, ne, za razliko od Ribona, pač, ki je vendar profesor, ne. Medtem ko, ne vem, Louis noče, kljub temu, da mu je tak zgled Ribon in še vedno mu je, to ni debate, se pa mogoče tukaj želi diferencirati, ne? Ali pa pač je preprosto toliko mlajši, ne vem. Težko presodim, ampak vem, da bi lahko pisal, recimo, bolj teoretično, bolj obloženo, da mogoče, da bi se mu zdelo, ne, ker prej smo imeli nadkompenzacijo, ne, da bi se mu zdelo, joj, nima moja pisava dovolj teže, jo je treba malo podkrepiti, ne, z argumenti, z znanstvenimi, z ne vem kakšnimi raziskavami. To se njemu ne zdi potrebno, oziroma je verjetno postavil na tehnico, da je ta odkritost brezkompromisna, tu si je on moral nekako dati neko zavezo. Čeprav ne vem, če kje točno o tem piše, ne? Da ta, ker mi vemo pač, da obstaja pač neka literarna resničnost, pa obstaja zuna literarna resničnost, ampak pri njem je to tako zelo izenačeno, ne? Da spet ne morem drugega, kot da sem fasciniran, ker to je vendarle, ne, prej sem omenil Ihto, ampak tukaj se mi pa zdi, da je pa tudi disciplina, ne? Uredniki pa ne vem, mu kar želijo izdati tako, kot on napiše. Kljub temu, da bi jaz tudi, ne, kdaj posegu, ne? Isto, kaj misliš ti? Zdaj pri Ribonu je bil ta, je bilo pa ravno obratno, on si pa želel pisati literaturo, ne? In je potem ugotavil, da pa to, kar je pa on napisal, pa v primerjavi z drugimi njegovimi sodobniki iz začetka 80-ih, da pa ni nič vredno in se pač rajše oklenil publicistike in biografije o drugih filozofih in pač pa sociologije, pač ugotavil, da mu to bolj leži, ne. Kaj je bilo pa sploh vprašanje za Andreja, ker sem pač malo odplaval vmes, prosti. Se pravi, ta avtobiografskost in avtobiografskost v današnjem svetu, zelo popularna, zelo brana, zaželjena. Bom zelo, zelo ciničen. Ne? Mogoče bi pa lahko nehali ljudje pisati samo o sebi. Ne, za spremembo, ne, pa mogoče se ozrali malo okrog, pa mogoče pisalo svete okrog njih, ne pa samo skozi sebe vse doživljati. Mislim, da je, ampak to gre v valovih, no, se jih bo minil, no. Enkrat si, mislim, A veste, to je tako, kakor ta, ok, bom jaz zaskočil nekam popolnoma drugam, v drugo obdobje na drugo celino. V začetku 20. stoletja v japonski književnosti obstaja trend tako imenovanega romana jaza, ne, shishosetsu, oziroma ne vem zakaj se zraven pojavlja še nemški termin ihroman. Češ, in njihov kredo je bil, da pisatelj lahko piše samo o tem, kar sam doživlja. Ne? In seveda zadeva se po 10 letih izpela. Ne moreš ti nosto pisati samo o sebi.
ker to nikogar ne zanima. Ker, ker prideš do neke meje. Ne? In jaz zelo polagam na srce nadobudnim bodočim pisateljem in tudi tisti, ki danes še pišejo, da ne pač res se razgledajo po temah zunaj sebe. Ne? Ja, jaz mislim, da je to nek trend, ki je zdaj pač okrog nas in to se piše, to se prevaja, ker vse je treba biti na tekočem, kaj se dogaja, ampak jaz mislim, da bo to izvenelno. Ja. Jaz bi samo na to repliciral, da ne, po mojem, kako bi temu rekel, verjetno Jonathan Barrows v koreografskem priročniku na koncu reče, da umetniki ne smejo obremenjevati okolice samimi sabo. Ampak če bi rekel, sebe vzamejo kot neko, bi rekel, zanimivo snov, pa iz sebe naredijo zanimivo študijo primera in če je to, bi rekel, neki, kar presega zgolj privatno, pa se mi zdi pač to v čisto redu, je pa res, da se to lahko spremeni neko obliko self-brandinga in to je pač, to je problem. Ja, bistvena izjava, da presega privatno. Ne? A ješ, to, kar si rekel, da presega privatno, to je ta bistveni, to je ta bistvena dodatna vrednost. Ne? Dajmo še mičkano ostati moče v tem valu, da Amelija proda knjige, potem pa moče gremo dalje, ampak potem pa še en val, ki je zdaj zelo močen, pa je autofikcija, ki se tudi do neke mere pojavlja moče, predvsem z spremeniti se metoda. Andrej, ti, ki si to prevajal in prevajanje je tisto najpozornejše branje, kje se pojavlja, na kak način se pojavlja, kaj je moče njena funkcija pri Louisu, na kak način on fikcionalizira to zadevo in pa kaj je njena vrednost, kaj doprinesejo ti fiktivni elementi k temu, kar smo prej govorili, ne? Kar pa prinese ta autobiografsko stano vezava na resničnost. Ja, tudi to fiktivnost, ne, pri tej autofiktivnosti, ne, mogoče sploh ta pojem ni tako enoznačen. Ne. Se pravi, če sem jaz razsodnik tega, kaj je recimo pri Louisu fikcionaliziranega ali fiktivnega. Kar je do neke mere tako težko povedati. Ne, je težko povedati. In... Ne. A po drugi strani, pa tako, ko sem prej rekel, literarna resničnost, se pravi, lahko je nekaj podano na ta način, da ti začutiš ali njegovo telo, ali njegova čustva, njegovo, ne vem, pač življenjski trenutek. Ne? In je potem to bolj autobiografsko, tudi če je autofikcijsko, ne, od ne vem, vsakršne resničnosti, ki se te pač ne dotakne, ko bereš. Ne? Ali celo, ko piše, ne? Prej, ko si omenil terapevtsko razsežnost. Tako da, mislim, jaz bi rekel tudi z ozirom na tisto, kar smo rekli prej, da je Louis uspelo nekaj, kar mogoče niti sam ni želel, zdaj skozi nove naslove, mogoče se to bolj vidi, ne? Pač staranje in tako navadne delavke, ne? Že malo generičen izraz uporablja, ne? Ne uporablja svojega imena in priimka, tako kot v prvencu. Ne? Ampak v resnici se mi zdi, da je dejansko, lahko jaz razumem, da je njegova zgodba pravzaprav, kaj se zgodi z nekim deprivilegiranim osebkom. Zdaj, ali je to mu ime Edouard ali Edi ali kakorkoli, je čist nepomembno. In to je zdaj pomembno tudi v navezavi na Annie Ernaux, a ne? Se koga bo pa tudi brigalo neka tam učiteljica, ne? Ki dolg niti ni bila tako zelo izpostavljena kot pisateljica po svetu. Se pravi, ampak zanima nas ravno zato, zatega, ker je iz ljudstva vam prišla. Ne? In takih zgodb ni veliko.
To je ona takrat napisala v svojem, dajmo reči, manifestu, ne, v 70-ih letih, da bi rada maščevala svojo, kot se je takrat izrazila, raso. Ne, ni rekla družbeni razred. In ravno to, ne, autosociofikcija, ne, kot je temu ona takrat rekla, ravno to je tisto, da je vsem, o katerih zdaj tudi govorimo, vključno s Eribonom, uspelo ravno to, da je to tako univerzalno znotraj te parcialnosti, da to apsolutno več ni njihova osebna zgodba, kar se mene tiče. Mogoče je to ena dobra točka, na kateri končamo. Smo šli skozi pomanjkljivosti jezika, pa formo, pa potem tudi nek žaner, pa smo prišli do nekega moče zaključka, kaj je ta njun efekt vseh teh ljudi. Jaz bi rekel tak, ostanite tuned in za naslednjo epizodo te telenovele, ne, ki se širi in širi. Založba CF dela na tem, da izda najnovejšo Eribonovo knjigo, česar se zelo veselimo. Do takrat so v knjigarni Azil vse tri knjige, ki jih vidimo tukaj danes, na voljo z super popustom, 20%. Jaz se zahvaljujem svojima sogovorcema, Andreju Pericu, Istoku Ilcu. Ja, bomo tudi to. Postopoma. Se zahvaljujem, da ste se mi pridružila. Se zahvaljujem za ta super pogovor. Zahvaljujem se knjigarni Azil, zahvaljujem se založbi CF za sodelovanje in za vas trud. Zahvaljujem se vam, draga publika, da ste prišli. Zdaj pa dajmo še kakšno vprašanje iz vaših vrst.